Ko sem opazoval režiserko pri delu, sem si za delček sekunde zaželel, da bi sam postal režiser. Za režiserja se lahko človek šola na Akademiji za gledališče, radio, film in televizijo. Obstajata dve smeri, filmska in televizijska režija ali pa gledališka in radijska režija. Če se človek hoče vpisati na AGRFT in postati režiser, potem mora opraviti sprejemne izpite, predpogoj je seveda tudi opravljena matura. Sprejemni izpiti pa trajajo cel dan, predtem je potrebno poslati režijsko knjigo in se pripraviti iz scenografije, dramaturgije, režije, kostumografije, skratka imeti neko idejo, neko vizijo nekega projekta, drame ali pa lastnega teksta. Potem pa seveda prideš tudi na praktični del preizkusa, kjer pride preverjanje oziroma zagovarjanje, predtem postane režijske naloge in pa po drugi strani tudi nekaj scenskih postavitev, ki jih napraviš na licu mesta. Gledam in nabiram podatke in vedno bolj se mi zdi, da mi ne bi šlo. Kakšna osebnost moraš biti, da lahko opravljaš ta poklic? Kar se osebnosti tiče, po eni strani se zahteva neke vrste avtoriteta, ki jo seveda različni režiserji skušamo dobiti na različne načine, nekateri z kričanjem, z ustrajanjem pri svojih odločitvah, z mnogokratnim ponavljanjem, nekateri, predvsem ženske, pa tudi z nekoliko bolj mehko roko, z nekoliko bolj družinskim ali pa prijateljskim pristopom, kot bi temu lahko rekli. Kar se karakterja oziroma osebnostnih potez tiče, je pomembna še kreativnost, obilo domišljije in pa seveda možnost odreagirati v trenutku dane situacije. Se pravi, včasih je potrebna tudi improvizacija in pa da se v tistem trenutku spomniš najboljše možne rešitve. Iznajdljiv sem, se pravi, lahko takoj začnem režirati. Delo režiserja je poleg režiranja seveda tudi priprava projekta, preden se prične prva vaja. Takrat se z avtorskim timom, se pravi z kostumografom, scenografom, koreografom, mora biti tudi skladateljem in pa ostalimi likovnimi in pa audio sodelavci, dogovarjaš, kakšen bo pravzaprav projekt. Kakšen je žanr projekta in pa kam bodo šle vse rešitve. To pomeni, takrat nastaja, ponavadi par mesecev pred samo prvo vajo scena, takrat nastajajo osnutki za kostume, takrat se debatira o tem, katero glasbo bomo imeli, ali bo to izbor, ali jo bomo pisali na novo. Skratka, takrat projekt dejansko nastaja, s prvo vajo pa se potem začne realizirati oziroma spravljati v meseno podobo, seveda v tistem trenutku, ko pridejo igralci. Toliko časa, pa je vsaj plača temu primerna. Če bi recimo zaslužil po milijončka na mesec, bi kaj kmalo lahko imel nov avto. Gledališki režiser ni plačan na mesec, to je seveda avtorski poklic, poklic svobodnega umetnika, kar pomeni, da je plačan za projekt. Za projekt se honorari gibljajo v različnih rangih, tam od 400 tisoč dolarjev ali še manj, pa tudi do milijona ali pa še kaj čez. Seveda je honorar na prvi pogled velik, ampak če razmislite, da režiser dela recimo 3-4 predstave na leto, pridete na mesec do relativno normalne plače, še zlasti, ker je režija ponavadi povezana tudi s potovanjem in pa ogromno potnimi stroški. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride. To mi je všeč. Avtoriteta je zakon. Vse imam pod kontrolo. Mislim, ja, desetka, so nismo šli desetka, češče si pa neč ne dopomnite. Pa še 20 jih bomo. Zdaj gremo pa vse še enkrat.